Jaz vam lahko povem, da je trenutno recimo prispelo na Združeni sektor za kadre 1334 ugovorov v zvezi z odločbami za plačo. Eni zaradi, bom rekel, ne vem, napačne razporeditve v plačnem razredu, drugi zaradi dodatkov in tako naprej. Vendar moram reči, da to ni dokončna številka. Vi dobro veste, da imamo cirka 800 ljudi na operacijah kriznega odzivanja in nekaj časa traja, da pride ta odločba v Afganistan in se vrne iz Afganistana nazaj, tako da tudi sam načelnik je rekel, da še pričakujejo to zadevo, vendar pa to ne pomeni 1300 nezadovoljnežev, menimo, da jih je več, ker nekako, dober procent oziroma slaba 2% je oseb v Slovenski vojski, ki še niso dobili, niso še prejeli teh odločb, ker ni bila upravljena prevedba. In pa tudi, zadeva je taka, da nekateri se na te odločbe, niso pritožili, ker pričakujejo, da bo v bistvu to zadevo, ne vem, sindikat oziroma delodajalec reševal generalno. Moram tudi to povedati, da se pa nekateri niso pritožili tudi, zaradi tega. Ne moramo tle govoriti v izogib sankcijam, ampak dobro vemo, da vsi imamo pogodbe za sklenjene za določen čas in pač nekateri se bojijo, da jim v primeru, da ugovarjajo delodajalcu, ne vem, da mu se pogodba recimo ne bo podaljšala. Tako da lahko rečemo o nekih, o redu 2000, ljudi, ki, niso zadovoljni z svojo odločbo. Se pravim, današnji sestanek pač je, prinesel dogovor, kako bomo te zadeve reševali, od dodatkov do kako bi se dal, izboljšati to zadevo in odpraviti te anomalije. No, mi smo že en korak v bistvu v tej zadevi naredili, to bo kolega Ščernjavič več o temu povedal, če vas zanima, in sicer sprožili smo ustavni spor glede, tega našega dodatka za minulo delo in stalnost. Ne zdi se nam, korektna izjava ministra Viranta, da ko se gre za plače, ne poznamo specialnih in splošnih zakonov. Kajti zakon o obrambi oziroma zakon o Slovenski vojski določata, da je ta naš količnik 0,5. Medtem, ko zdaj po novem je 0,33 in tako bi rekel, več imaš staža, več imaš izkušenj v Slovenski vojski, izpade to, da je v bistvu nominalno ta znesek zdaj manjši. In se giblje nekje od 30 do 80 evrov je manjše, če nominalno zračunamo 0,5 na prejšnjo plačo in če zračunamo 0,33 na sedanjo plačo. To se pravi o povišanju dodatka na stalnost in na tole, na minulo delo v Slovenski vojski ni govora. Vojake to trenutno ne prizadane, zato ker oni pač še, v bistvu te, ki so na novo začeli 5 let, itak tega dodatka ni. Gre se pa za, tam od, kakor je načelnik nas tudi informiral, od majorja naprej in višji čini imajo v bistvu padec tega minulega dela in pa stalnosti, in pa tudi praktično vsi so na varovalni plači in pa z dolgoročnim minusom. To se pravi, nekdo, ki je 3 leta pred pokojem, ni šans, tudi enega napredovanja ne bo mogel več dobiti.